Dame in gospodje, ljubitelji cen, ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi. Sliko smo se preselili v Prekmurje oziroma v Bratonce, kjer je pred nami na sporedu tekma drugega kroga v slovenski ženski nogometni ligi. Tole je priložnost in ena proti nič. Ena proti nič, prva prava podaja pred vrata, tam pa je žogo v mrežo pospravila Luana Zajmi, 38. minuta in Lara Prašnikar, Lara Ivanuša, Nika Babnik, Maja Zajc, Lara Klopčič, Evelina Kos, Neva Kumalič, Ana Milovič, tole pa je priložnost za dve proti nič in gol po kotu, vendarle do zadetka Beltinci, tokrat Špela Rozmarič, ki sem jo... Tole je nova priložnost in tri proti nič. Spet zadetek iz kota, Kaja Korošec pa se je podpisala po tretji zadetek na temle današnjem srečanju. No, če sem v prvem polčasu malce pograjal Špelo Kobel zaradi ne preveč natančnih predložkov pred vrata, poglejmo, kdo bo pa izkušal. Strelin gol, 4 proti nič. Krasen zadetek, slabo postavljen živi zid. Zadela pa je, ja, Tjaša Tibaut. 4 proti nič. In tudi to se dejansko pozna na igrišču, ne na zadnje. Tole je danes za njih že peta tekma, brez pripravljalnih tekem. Tole je nova priložnost, mimo gola. Predvsem malce boljšo igro Beltince v prvem polčasu, tole pa je 5 proti nič in tudi Špela Kobel se je upisala med strelke na temle današnjem obračunu. 88. minuta, 5 zadetkov v mreži Crkl in to ravno takrat, ko sem govoril o tem, da jasno prinaša to, kar je najbolj pomembno na koncu, torej 3 točke, tole nova priložnost, ni zadetka. Špela Kobel je poizkušala vratnica, potem pa se je žoga dobesedno kotalila po golovi črti. Se bo danes bo svojo tekmo drugega kroga še odigrala v primeru zmage. Olimpija nazaj prevzela prvo mesto. Tule je nova priložnost in gol. 6 proti nič, neverjetno. Kakšen zadetek Beltincev, sedaj pol ducata zadetkov v mreži Crkl in to samo v zadnjih, torej za konec, Beltinci Crkl je 6 proti nič. Hvala lepa za vašo pozornost, do prihodnic z moje strani, lepo zdrav in nasvidenje.